Kako se kliče jama? Žnidarjeva. Žnidarjeva jama. In tle je prišel velik potek in šel dol, so kleti so probnike. Na tej strani, veliki. Tukaj je konglomerat. Sami prodniki, ja? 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 Potok je tiko tukaj, v ta podor. Kaj greš zraven? Da bo videl, da je res velik prodnik, saj z roko. Ja, ja, veliki prodniki. Kašni so. Vse zasegani že. Siva posod. Dejan, kje so prodniki, pokaži. Kje? Prv prodniki, dej, kakšnega primi. So zasigani, vidiš? A, pa res, zasigani prodniki, prv lepo. Prv struga potoka. Struga potoka in tam gori je tudi zasigano, kapniki. Ja, tam je zaprto. Vidi. Jama med podorom se lepo nadaljuje, jaka. Odlično. Ti tle smo v podoli. Jamona šiba. Šiba, ko strelja. Stojam pa ne šiba, gre počasi gor. Dobar je, dobar. Ja, ja. Lahko prideš. Kako je ožino? Dejan, kako gre jama? Šiba naprej. Pogledaj sem. No. Da te videt. Prišli od Cizlo. Pri drugi smeri, dobro sem se zagledal na cerak, to, ki sem se sprašal, kako sem prišel do djela. Spolno stojem? Ja. Še zvrto je citno. Je.